Danes v novicah med drugim. Gimnazija Črnomelj vsako leto manj dijakov. Urejanje stanovanj v Novem mestu. Krški občinski nagrajenci so... Lepo pozdravljeni. Začenjamo s šolsko problematiko. Srednja šola Črnomelj je še edina srednješolska ustanova v Beli krajini. Njeni dijaki so vsa leta uspešni, tako na različnih tekmovanjih kot na maturi, je pa zaskrbljujoče dejstvo, da zadnja leta vpis v gimnazijo strmo upada. Leto se je tako vpisalo zgolj 14 šolarjev. Na nujnost reševanja problematike opozarjajo v vseh belokranjskih občinah. Mi se tega problema zavedamo. V preteklosti se je to na tej šoli že dogajalo z različnimi programi in s temeljito analizo, s pozitivizmom in s podporo lokalne skupnosti in vseh deležnikov, ki sodelujejo pri izobraževanju, sem prepričana, da bomo to presegli. Kot poudarja, nihče na resornem ministrstvu ne razmišlja ali govori o ukinitvi tega programa, a zaskrbljenost ostaja. Črnomalski župan je po pooblastilu metliškega župana in semiške županje ter črnomalskega občinskega sveta začel dialog z vsemi vpletenimi, da pripravijo načrt ureditve razmer. Noben dijak mi ni rekel, pa sem se kar z nekaj dijaki pogovarjal, da se niso vpisali na šolo zaradi ravnateljice. Otroci, enako kot v družini, ko se starši kregajo, otroci bežijo stran. In to je ključna zgodba, tudi in bi rekel indikator oziroma pokazatelj stanja v gimnaziji. Do konca junija naj bi ravnateljica pripravila, učiteljski zbor pa potrdil načrt. Ko bodo v zbornici uskladili in uredili razmere, se bo tudi vpis izboljšal, je prepričan. Za dobre odnose so odgovorni vsi, pri čemer pravila postavlja ravnatelj, a so bila doslej preohlapna, še meni župan. K ureditvi razmer je pozval tudi občinski svetnik in nekdani gimnazijec. Jaz še vedno prelagam zadevo na svet šole, na kadrovnike, ki bi morali zvoniti vsi zvonci že pred 3 leti. Ko so se začele težave z vpisom, zdaj je po njegovem prepozno. Vsak športni kolektiv ima trenerja. Ko gre dobro, ostane trener. Ko ne gre dobro, ko ni rezultatov, se trenerja menja. In tako bi moralo biti tudi na tej šoli. Prusova pa. Upad vpisa ni posledica razprti ali razklanega kolektiva, ampak je preplet različnih dejavnikov. In dijaka nekje recimo iz Vinice stane prevoz enako do Črnomlja kot do Novega mesta. Ne nazadnje je tu problematika tudi dnevne migracije staršev. Starši delajo v Novem mestu, mnogi mi sporočajo, da jim je veliko bolj enostavno, če gre tudi otrok recimo v Novo mesto. Za vpis v gimnazije naj bi se zadnjih 5 let odločalo 30% manj učencev, nadaljuje. Gimnazija vpisuje zgolj dijake iz belokranjskih šol, teh je letno poprečno okoli 200. Utopično bi bilo po njenem pričakovati, da se jih bo polovica vpisala v Črnomlju. Rado bi pa povedala, da ne gre za razkol kolektiva, ampak da obstaja skupina, ki se je izločila iz ostalega kolektiva. Verjetno sem tudi sam mišljen kot eden od teh, ki smo se izolirali. V zvezi s tem bi želel predvsem povedati, da je del zbornice med drugim prav člani sveta zavoda res pogosto kritičen do določenih potez in odločitev, ter to svoje nestrinjanje tudi večkrat na glas povemo. Zdaj, če je to tisto, kar nekateri imenujejo, da smo se izolirali, potem me to v bistvu precej žalosti. Pravi Šetina, sicer profesor matematike, ki pa morda s še 2 stanovskima kolegicama ne bo več dolgo član sveta šole. Predstavniki delavcev šole, 19 podpisnikov je bilo, so namreč predlagali njihov odpoklic. V medijih se je pojavljalo marsikaj slabega v naši šoli, jaz sem na šoli že dolgo časa, mislim, da se dela pošteno na šoli, da se dobro dela in se v bistvu potika ne samo ravnateljici, ampak praktično celi šoli se potika določene zadeve. Mislim, da bi kot člani sveta zavoda morali zaščititi šolo, nisem opazil, da bi je kjerkoli zaščitili.
Samo upamo lahko, da bodo vodstvo in zaposleni na gimnaziji našli dovolj modrosti za rešitev medsebojnih razprtij, ne nazadnje gre za dobro dijakov, skupnosti in celotne Bele krajine. Zdaj pa v dolenjsko prestolnico, kjer urejajo stanovanja. Več kot 300 let stara stavba na glavnem trgu 2 v novomeškem mestnem jedru naj bi v letu in pol na novo zaživela. Na podlagi današnjega podpisa pogodbe med občino in podjetjem Malkom bodo namreč v hiši uredili 8 najemniških stanovanj, s čimer se, kot pravi prvi mož občine Gregor Macedoni, odzivajo na povpraševanje na trgu. Propadajoči stavbi želijo vdahniti novo dušo, je v podpisu podaril Macedoni. Saj jo zaznamuje bogata zgodovina, v njej je bila med drugim prva pošta. Občina je pred leti z darilno pogodbo postala dobrih 80-odstotna lastnica. Urejamo 8 stanovanj v velikosti od 55 do 110 kvadratnih metrov. V pritličju pa bo ostal seveda poslovni namen, ker bomo v delu pritliča, ki v lasti mestne občine, tudi probali nameniti vsebinam, ki bi dodatno pomenila oživljanje starega mestnega jedra. Naložba po pogodbi vredna več kot 1,6 milijona bo za izvajalca poseben izziv tudi zaradi usklajevanja kulturno-varstvenih pogojev. Gre za zahteven objekt. Konstrukcijsko, predvsem pa logistično, kajti potreba bo v mestno jedro, kjer ni dostopa z lahko mehanizacijo oziroma prilagodljivo mehanizacijo izvesti precej zahtevna dela. V občinski upravi si za najemnike obetajo predvsem mlade družine, ki jim bodo sicer v prihodnje na voljo še stanovanje v Podbrezniku in v soseski Brod Drage. Ob ugodnem sodnem razpletu pa tudi na Dilančevi ulici v mestnem jedru. Lansko proračunsko leto v Kostanjevici na Krki sodi po finančni plati kljub rahlim likvidnostnim težavam in začasnemu financiranju v prvih 3 mesecih leta med uspešnejša poslovna leta. Zaključni račun so po nekaj mesečnem premoru na zadnji redni seji s kar 25 točkami dnevnega reda obravnavali tudi tamkajšnji občinski svetniki in svetnica ter mu namenili soglasno podporo. Lansko poslovno leto so v Kostanjevici sklenili za občino z manj kot 2500 občani s spodbudnimi številkami. Na prihodkovni strani je realizacija znašala 3 milijone 350 tisoč, na odhodkovni pa 3 milijone 600 tisoč, slabih 3 milijone 600 tisoč. V odstotkih je to 91% na prihodkovni strani in pa na odhodkovni strani 81%. Skoraj 1,3 milijona evrov je bilo v lanskem proračunu investicijskih odhodkov. V lanskem letu med investicijskimi odhodki izstopa sanacija starega dela šole, ki je potekala usporedno z sanacijo novega dela šole, kar je krila občina z lastnimi sredstvi. Za obnovo starega dela šole so v Kostanjevici lani namenili 500 000 evrov, dobrih 145 tisoč evrov pa so imeli stroško z obnovo mozaika in zamenjavo parketa v šolski telovadnici. Hkrati so uredili še postajališče za avtodome. In sicer je znašala investicija v vrednosti 200 tisoč evrov v obdobju 2018 do 2020. Od tega je občina pridobila dobrih 108 tisoč evrov strani države kot investicijska nepovratna sredstva na podlagi zakona o financiranju občin. Lani se je v proračun skupaj steklo skoraj 810 tisoč evrov državnih in evropskih sredstev. Od tega je več kot 500 000 evrov evropskih sredstev šlo za energetsko sanacijo novega dela šole, 50 tisoč evrov pa je za nakup novega reševalnega vozila za potrebe urgence zdravstvenega doma Krško prispevalo Ministrstvo za zdravje. Sicer pa se je občina po 5 letih za financiranje obnove parketa in starega dela šole znova zadolžila v višini 420 tisoč evrov. Zaradi starih obveznosti je bil ob koncu leta skupen dolg še nekoliko višji. Dolg je bil 513 tisoč, kar znaša dobrih 205 evrov na občana. Občina je kljub temu v dobri finančni kondiciji, še dodaja Gašparjeva.
Občinske praznike v tem obdobju, ko še vedno veljajo nekatere omejitve glede zbiranja na javnih mestih, občine obeležujejo na različne načine. V Krški so v upoštevanju zaščitnih ukrepov izpeljali slavnostno sejo na gradu Reichenburg, na kateri so podelili letošnja občinska priznanja. Ob letošnjem prazniku so znak občine prejeli 3 nagrajenci, priznanje pa 2. Senovčan Jože Požun mlajši je dobil znak za vsestransko sodelovanje in prispevek k razvoju domačega kraja. Prav je, da medalja pametek nikoli ne zadene v prava prsa. Kajti zagotovo je v občini Krško še kdo, ki je bolj zaslužen za priznanje, tako visoko priznanje, kot sem ga jaz dobil. V družbi Autoline so znak občine prejeli za uspešen razvoj servisnih dejavnosti. Ta nagrada nam ogromno pomeni. Smo izredno počaščeni, sploh sedaj, ko smo lansko leto praznovali svojo 55-letnico obstoja in delovanja, smo v letošnjem letu zaključili eno ogromno investicijo. Napravili smo objekt z 2600 kvadratnih metri v Žadovinku. Tretji prejemnik znaka pa je Turistično društvo Senovo za ohranjanje turističnega razvoja in dediščine na Senovem. V društvu je več kot 90 članov, od tega 25 registriranih prostovoljcev. Ki letno opravijo ali opravimo od 1200 do 1300 ur prostovoljnega dela. To naše delo je seveda v kraju zelo prepoznavno, kajti ukvarjamo se z ohranjenjem rudarske dediščine, z pohodništvom. Opazno pa je bilo tudi delo drugih posameznikov, društev in družb. Priznanja občine Krško so se razveselili v društvu Družina in življenje, ob 20-letnici uspešnega dela za gradnjo odnosov med zakonci in v družinah, ter družba Kim za 30 let uspešnega gospodarskega razvoja v kovinsko-predelovalni industriji. Župan Miran Stanko je na slavnostni seji poudaril, da je za občino bogato investicijsko leto. Za naložbe na različnih področjih je šlo skoraj 16 milijonov evrov. Seveda največji dosežek je bil vsekakor otvoritev obvoznice, ki je 10-letni projekt, ki je bil dokončan. Potem je tukaj tudi kar nekaj dokončanih ulic. V lanskem letu dokončali smo tudi večnamenski dom na Zdolah. Na slavnostni seji so podelili tudi številna priznanja društvom in organizacijam za od 10 do 90 let delovanja. Za konec pa v tem, da nesreča nikoli ne počiva, vedno pa se najdejo dobri ljudje, ki priskočijo na pomoč. Pri Dragovanovih v Drašičih so 25. aprila v požaru zgoreli drvarnica, gospodarsko poslopje, velik del ostrešja, stanovanjske hiše, osebni vozili, nakladalka za seno in več kmetijskih priključkov. V pomoč družini je na pobudo Rdečega križa Metlika takoj steklo zbiranje sredstev in dopoldne so ji izročili skoraj 11 tisočakov. Gospodar kmetije Jože Dragovan je hvaležen vsem, ki so pomagali takoj po nesreči, ki jih je doletela. Praktično je zgorelo, da nisem imel tisla večer kaj dati živini. Samo so pa to sosedi takoj skočnili na pomoč in so pripeljali. Tudi drugi kličejo, če rabim kaj. Takoj so se odzvali tako vaščani kot podjetja. Do današnjega dne smo zbrali 10 780 evrov. Od tega je 2000 prispeval Rdeči križ Slovenije, 2000 je prispevalo območno združenje Rdečega križa Metlika iz našega na novo ustanovljenega sklada Stopimo skupaj. Ostalo pa smo zbrali s pomočjo donatorja. To bo zdaj šlo za obnovo hiše in pol naprej grem hlev delati. To. Zdaj, statik je pač statik ozračunal, zdaj še videli, kaj bo treba to rušiti. Račun Rdečega križa Metlika za pomoč družini Dragovan ostaja odprt še do 1. julija. Po epidemiji sicer v združenju začenjajo zdravstvene preventivne dejavnosti na terenu. Začeli pa bomo tudi s poletnimi programi, kot je taborenje otrok v kampu Podzemelj in pa letovanje otrok na Debelem rtiču, seveda s vsemi priporočili in navodili ob sproščanju virusa. Na taborjenje, pravi, bodo ravno zato povabili manj otrok. Za slovo pa opomnik, da je danes svetovni dan okolja. Letos je posvečen biotski raznovrstnosti, ki podpira vse življenje na zemlji, tudi naše. Ostanimo torej v sozvočju z naravo. Pa lep večer in prijeten konec tedna.